111 metrov in pol, prišel je na drugo mesto, sedaj pa Severin Freund, veliki šampion, 53-krat na stopničkah za zmagovalce, potem pa poškodbe, ki so ga oklestile. Letos bo Freund dopolnil 32 let, se pravi ni več med najmlajšimi. Sedaj le bo brščas prevzel vodstvo, toda brez kakšnih presežkov Severin Freund, ki bo po sezoni razmislil, ali ima smisel še nadaljevati skakalno kariero. 116 metrov, cene med 16,5 in 17,5, 7,3 točke odbitka, prevzel je sicer vodstvo pred Kožiškom in pa Muminovom. Vsekakor pa mislim, da bo 116 metrov.